Zakaj pa otroci sploh hodite v vrtec? Moramo biti v vrtcu, ker mami in oči morata iti v služba, da dobita denarčke. Pa še, mi moramo biti pa v vrtcu, da se stvari naučimo. Kaj tukaj najrajš delate? Prvo se z enimi igračami igramo, pa se pa še zamenjamo. Najrajš rišem. Jaz se najraj igram v kotičko. Kdo pa naredi vrtec? Mojstri. Kaj pa morajo mojstri znati? Morajo znati barvati stene, pa delati vrata. Pravilno z mašino delati, pa ležalnike, pa stole, pa igrišče. Še morajo biti pozorni, da tla ne naredijo napačno. V projektu Moj sanjski vrtec smo pravzaprav prvič nekako enakopravno sodelovali otroci, delavci vrtca, Zavoda za šolstvo, Ministrstvo za šolstvo, študentov arhitekture in arhitektov, ki so pravzaprav gradili vrtce. Projekt Moj sanjski vrtec je nastal na osnovi tega, ker sem želela pokazati, kako je možno združiti otroške ideje z izobraževanjem, oblikovanjem arhitekture, igro in raziskovanjem. Informacija, ki jo pridobimo od otrok, lahko ostane zgolj samo to. Ukolikor jo pa povežemo z nekim konkretnim primerom, dodamo znanje, lahko nastane uporabna ideja. S Karin sva se odločila za ta projekt predvsem zato, ker je drugačen. Se pravi, že na začetku je bilo razvidno, da to ne bo običajen projekt, kjer mi sodelujemo s profesori, ampak da je tukaj v ospredju otrok oziroma uporabnik in njegov pogled na prostor in skozi njegove oči in njegova kreativnost. Druga stvar, ki pa nam je pritegnila, je pa bila predvsem to, da sva prvič sodelovala z uporabniki, še posebej z otroci, ki so mlajši in z njimi delati veliko težje kot z navadnimi ljudmi. Otroci so me navdušili s svojimi idejami, ki presegajo razmišljanje nas odraslih. Če jim damo priložnost, se lahko izrazijo na kreativen način. Tisto, kar je pri tem projektu zanimivo, je to, da otroci skupaj z odraslimi, skupaj z študenti, pa tudi skupaj z okoljem, probajo sanjati svoje okolje. To je nekaj, kar v bistvu mi ponavadi ne počnemo, ljudje tega ne delamo več, zato ker nas izobraževalni sistem, ki je formaliziran, spravi v način razmišljanja. Projekt Moj sanjski vrtec je idealen za sproščanje otroške domišljije, za vzbujanje ustvarjalnosti pri otrocih. Ampak preden smo se mi lotili sploh tega projekta, smo raziskali, kdo je arhitekt, kaj so to ideje, kako nastane načrt. In na osnovi tega sem jaz potem potikala otrokom iz vseh področjih dejavnosti. Najprej seveda preko umetniških področij in potem tudi pri matematiki. Otroci, jaz imam zdaj eno dobro idejo. Vse to, kar ste si vi zamislili v glavah, kakšen vrtec bi želeli imeti, lahko v igro prenesete z različnimi kockami, kjer boste lahko ustvarili svoj sanjski vrtec. Otroke sem usmerjala v izrabljanje svoje domišljije, da razmišljajo o stvareh, ki do zdaj niso bili vajeni. Kakšen bi bil sploh njihov vrtec, v katerem bi radi živeli, se igrali. Imeli so najrazličnejše ideje, tudi zelo nerealne in mogoče celo nevarne. Vesela sem bila vseh njihovih izjav. Zelo so se trudili biti inovativni, kako bi skočili lahko v globino, ne da bi se poškodovali. Kdo bi si mislil, da je arhitektura v vrtcu tako pomembna? In če prisluhneš otrokom, nastanejo uporabne reči. To smo videli tudi v projektu Moj sanjski vrtec. Tako kot je bil izziv delo z otroci, je bil izziv tudi metoda, kako pridobiti informacije za izdelavo potrebne makete. Ravno zato sve se mogoče odločile za čisto enostaven pristop. Se pravi, otroci so zgolj zaprli oči, se sprostili in razmislili o prostoru, v katerem se počutijo v mojem sanjskem vrtcu. Tam se sliši nežna glasba. Otroci imajo zaprte oči in jo poslušajo. Ko
Ko so nam otroci zaupali ideje o njihovih sanjskih vrtcih, sva se preko tega tudi sami vrnili v otroška leta in s pomočjo njihovih idej in znanja, ki sva si ga pridobili na fakulteti, ustvarili projekt, ki bi lahko zaživel tudi v realnosti. Zdi se mi tudi zelo pozitivno, da študentje slišijo svoje uporabnike in mislim, da je prav, da študentje že na začetku svoje, ko ne rečem, profesionalne poti spoznajo njihove želje. Namen je nekako poslušati otroka, njegove želje in potem to pretvoriti nekako arhitekturni jezik. Pri prepoznavanju idej sva uporabile dve različni metodi dela in sicer prvo so bili barvni listki. Otroci so si izbrali svojo najljubšo barvo in na listke napisali, kaj je tisto, kar si v vrtcu najbolj želijo. In metoda sestavljanja kock, otrokom sva dali kocke in so si v bistvu sestavili svoje sanjske vrtce. Tako so oni tudi prišli do nekih grajenih prostorov in posledično smo tudi mi znali prebrati, česa si oni želijo. Otroci vseeno še malce drugače razmišljajo kot mi. Zdi se mi tudi, da imajo še vedno bolj zaostrene čute kot mi, vidijo bolj take stvari, ki so nam že samoumevne. Ta njihova želja je, da si ne želijo biti zaprti v majhnih igralnicah, ampak si želijo več svobode gibanja, torej da imajo nek večji prostor, kjer se lahko družijo tudi z otroci iz drugih skupin. Pa vemo, da je prostor, kjer se otroci igrajo, učijo in prostor ima pri tem zelo veliko vlogo. Pri tem projektu sva kopico otroških idej združile v eno samo in to merino igralnice. Po obisku vrtca sva ugotovili, da nočeva midve oblikovati njihovega prostora, ampak želiva pustiti svobodo otrokom pri kreiranju prostorov. Zato sva zgolj naredile ogrodje, not pa sva umestili prostore, majhne kocke, kjer so izražene njihove najbolj pogoste želje. Zaželeli so si veliko prostorov, ki niso omejeni zgolj na vreme, naprimer na zunaj in notri, da imajo lahko tudi notri tobogane, peskovnik. Potem so si zaželeli tudi mehko sobo, kjer je veliko blazin, da se lahko prosto igrajo in sprostijo, ter pa zelo pomembno to sobo s tablami, ki jo lahko sami porišejo. Opazili smo tudi, da jim takih prostorov zelo manjka, saj so takoj pograbili po njih in jih začeli sami spreminjati, kot tudi ta prostor s plastelinom. Z Janom sva se lotila tega projekta tako, da sva izhajala iz te čiste otroške želje imeti hišico na drevesu in potem sva še z nekaterimi njihovimi željami povezala ta vrtec v nek tak sistem, ki so povezani recimo stopničkami, nekimi plezali, gugalnicami. Poleg tega so pa sobe sestavljene tako, da predstavlja vsaka soba neko svojo temo, recimo vodna soba, kitajska soba in pa zelena soba. In tudi ta vrtec deluje kot eno samo igralo. Otroci se najlažje učijo skozi igro, zato so najin projekt zasnovala na način, da se otrok lahko najlažje uživi v vlogo odraslega. Najin projekt je zasnovan kot mesto v malem, zato da se lahko otroci po njem prosto sprehajajo in se uživajo v različne vloge odraslih, naprimer tudi poklice, kot so v trgovini, v restauraciji, v gledališču in pa v hotelu. Iz skladišča makete so bile sestavljene kocke, iz katerih sva izluščili 6 različnih tipov prostorov. Vsakemu sva določili tudi barve, najljubše otrokom in ambijente, katere si otroci želijo v vrtcu, kot naprimer kitajski zid ali sova s sladkarijami. Osnova vrtca je skeletna mreža, v katero otroci samostojno postavljajo prostore in seveda jim to omogoča, da sami sestavijo svoj sanjski vrtec. Ena od igralnic ima v bistvu tematiko reliefa, to se pravi, se narava pripelje v prostor, ima soba hribčke, dolince, kjer se otroci lahko zadržujejo, igrajo. Na osnovno ploščo se pripenjajo igralnice, ki so rahlo dvignjene in tako ustvarjajo ambijente stopnicami, kjer se otroci lahko igrajo. Igralnice so odprtega tipa, tako lahko otroci prosto prehajajo iz ene v drugo. Na željo otrok so v vrtec vključili tudi naravo. Samo delo z otroci predstavlja svoj vrsten izziv, imajo ogromno idej, naša naloga pri tem projektu pa je bila, da iz njih izluščimo tiste najboljše in najbolj uporabne. Potem bi bila hiša iger, kjer bi
lahko se igraš z žogami in tako naprej. V zaključni fazi, ko smo imeli predstavitev teh maket, smo se bolj fokusirali in skoncentrirali na samo sodelovanje in na ta playstorming, ki je nekako to igrivo raziskovanje med otroci in študenti. V nadaljevanju pa vsekakor si želimo, da bi predstavniki industrije razumeli ne samo, kaj si otroci želijo in kaj so njihove ideje, ampak tudi, kako pomembno je, da lahko oni sami sokreirajo in tudi študentje. Za njih je bila tudi to ena izvirna izkušnja, s katero v bistvu se še niso soočali. Ne? To je nekaj novega. To je popolnoma inovativna ideja, kar pomeni, da se celo vertikalo od otrok pa do akademije poveže v skupne projekte in da iz tega nastane neki produkt. Cilj je v tem, da se dejansko te zadeve spravi v življenju in da otroci vidijo, da če nekaj sanjaš, da se lahko tudi naredi do konca, ne da samo sanjamo pa nekamo sanjati. Projekt Moj sanjski vrtec je idealna priložnost, da ob spodbujanju domišljije in ustvarjalnosti otrok vzgojitelji spoznamo, kaj in kakšen vrtec si otroci v resnici želijo. Z veseljem smo sodelovali pri tem projektu, saj smo otroke spodbujali k razmišljanju, k ustvarjanju in bogatenju njihove domišljije. Pri projektu Sanjski vrtec smo se tudi mi naučili, da moramo večkrat upoštevati želje otrok, kaj si želijo in to realizirati v praksi. Skozi Sanjski vrtec nas otroci spet učijo, kako je lepo se igrati, kako je fino imeti odprto glavo, kako je fino razmišljati izven konteksta. Prihodnost Sanjskega vrtca bi bila taka, da bi mi starejši dejansko uresničili sanje teh otrok. Študenti so dobili sodelovanjem pri sanjskih vrtcih dragoceno izkušnjo. Zato mislim, da sodelovanje in vključevanje otrok v načrtovanje vrtca lahko pomeni velik doprinos k arhitekturni stroki in napredku in novim zasnovam vrtcev v Sloveniji. Slovenija si želi postati primer dobre prakse na območju Evropske unije in povezati, vključiti otroka v celoten proces formiranja vrtca. V smislu uporabe odprtih virov izobraževanja na bolj nedefiniran način, ki je pač otrokom bližji. Zavedati se moramo, da brez vključevanja otrok v te procese imamo namreč samo domneve o tem, kaj si otroci želijo. Kdo drug kot malčki najbolje vedo, kakšen vrtec si želijo. Otroci in mladostniki so tisti, ki si želijo odprtih, varnih in predvsem dinamičnih učnih okolij. Takšnih razvijajo radovednost, inovativnost, ustvarjalnost in seveda skušajo pripustiti vse tisto, kar morda ni ravno običajno vsak dan. In zato je morda neobičajen, a zagotovo dobrodošel tudi Sanjski vrtec. Projekti, kot je Sanjski vrtec, so koraki proti temu, da ustvarjamo šolsko okolje, ki res spodbuja vse tisto, kar si želimo v prihodnosti. Mlade, ki so proaktivni, dinamični in seveda tudi odgovorni v vsem, kar ustvarjajo.